Danes večer pa, polna luna, pričakujemo jo in tale čas je za marsikoga zelo, zelo naporen, oziroma so zelo, zelo naporni vsi okrog nas. Velikokrat se zgodi, da slabo spimo, da smo tečni, razdražljivi, oziroma celo kakšne dogodivščine se nam lahko zgodijo, takšne neljube. Pa vendar je polna luna lahko tudi možnost oziroma nek potencial. Tale trenutek bomo najprej poklicali našo prijateljico Blinkito, ki nam bo zaupala, kakšni so torej obredi, ki jih lahko storimo danes zvečer, ko torej luna pride in doseže to svojo polno moč. Minka Gantar pa nam bo povedala oziroma nam dala nasvet in recept od danes zvečer pa 24 ur, kaj je dobro, da jemo oziroma kako skrbimo za naše telo. Kajti tako, poglejte, polna luna je tista oziroma luna nasploh je tista, ki dviga ocean, spušča ocean, vse morje tega sveta in seveda tudi mi smo sestavljeni iz vode, pa se je normalno, da tudi na nas vpliva. Preverimo, kaj pravi Blinkita. Lepo pozdravljena in dobrodošla. Živjo, Jasmina. Živjo, kako? V redu, na poti v Sevnico. Ravno. Na predstavitev cvetličnih jesen. Super, krasno, odlično. Blinkita, povej, danes torej polna luna doseže svojo moč. Kaj nam priporočaš, kako izkoristimo ta čas sebi v prid? Super čas je za spiritualno čiščenje, za čiščenje čaker oziroma naših energijskih vorteksov, pa aure oziroma svetlobnega energijskega polja, za prižiganje sveč, za kadila, za dajanje prošenj v eter, v središče univerzuma, za naše želje, da se uresničijo, da se povežemo v srcu in v duhu z vsemi, ki danes po svetu prižigajo sveti ognjeni in delajo svete ceremonije. Seveda imamo čez še jutri in pa jutrišnjem za to. Se nam danes ne uspe. Blinkita, katero ceremonijo predlagaš ti, da prižgemo kakšno svečko z namenom? Kaj predlagaš? Sigurno za notranji mir in da se ta notranji mir v vsakem reflektira v zunanji svet. Tako, se pravi, da delamo na miru. Tako. Da ga najdemo v sebi. V trenutku je to najbolj pomembno, pa seveda, da delamo na čiščenju presežkov energij. Ali je to na fizičnem, mentalnem, čustvenem ali spiritualnem nivoju. Odlično. Najlepša hvala, Blinkita. Lep dan še naprej ti želim in odlično predstavitev esenc. Hvala, enako, vse lepo, pa. Pozdravljena. Takole, Blinkita je torej povedala, predvsem tale čas izkoristimo za to danes večer, da se zares umirite in da si vzamete ta čas zase, da mogoče napišete celo seznam, kaj vse želite iz svojega življenja izpustiti, se pravi, dovolj je bilo in da potem gremo lepo naprej. No, vsak trenutek pa se nam bo oglasila tudi Minka. Minka Gantar, ki je naša strokovnjakinja za zdrav način življenja. In Minka zelo dobro in celostno gleda na človeka, se pravi, pozna njegovo anatomijo, ne samo tisto fizično, ampak tudi tisto, ki je mogoče tako dobro ne vidimo. O tem smo že govorili. Minka nam bo zaupala naslednjih 24 ur, kaj je dobro jesti, kaj je dobro uživati, zato, da bi seveda sami sebi podarili tisto, kar lahko, glede na situacijo, torej na polno luno. Dober dan želim, Minka. Dober dan. Kako si? Super sem, super. Odlično. Polna luna očitno name zelo dobro deluje. Dobro, to je lepo slišati, da polna luna nate dobro deluje, ponavadi na ljudi slabo deluje. Povej, kaj nam priporočaš, da uživamo naslednjih 24 ur, zdaj zvečer šele skoraj v polnoči, 23 in še nekaj pride polna luna oziroma pride do te polne moči, potem pa danes oziroma jutri, kaj nam priporočaš, kar se hrane tiče in pa tekočine? Polna luna dejansko izpostavi to, če nismo v ravnovesju. In v bistvu je polna luna čas, da začnemo postavljati telo v ravnovesje, tako da sigurno svetujem ne samo, da v času polne lune skrbimo za bolj zdravo hrano, ampak na splošno, tako da predlagam, da je polna luna sedaj nov začetek, da se prečistimo, da začnemo na nov. Zdaj pa tukaj bi rada poudarila, da ne prisegam na neke radikalne diete, samo vodo in tako naprej, ampak priporočam
hrano bogato z minerali, zato ker je treba spodbuditi telo. In zdaj, če mi pa čisto logično pogledava, zemljine tekočine, 70% zemljine tekočine je slane. To drži. In ravno tako v telesu, večji del naših tekočin v telesu je slanih. Tako da ne se dati soli v tem času, ko je polna luna, zaradi tega, ker mi potrebujemo natrij, da sproži vso vezavo ostalih mineralov in pospeši celično presnovo. Tako da izmed hrane priporočam recimo smuti, to, kar smo že zadnjič pripravljali iz peteršilja, avokada, sirotke, lahko tudi zelnice. Ta zelena infuzija bi bila zelo dobrodošla in lahko tudi večkrat na dan. Ni nujno, da je samo danes zvečer ali pa jutri zjutraj, ampak nasplošno ta zelena infuzija bi bila odlična z dodatkom soli. Se pravi, ščepec soli notri, da spodbudimo razstrupljanje našega telesa. Odlično, najlepša hvala, Minka. Torej, ne priporočaš pa, jaz pa velikrat svojemu telesu dam mal mir en dan, pa res pijem samo vodo, zato da se res izplaknejo ven tisti toksini, ki se morajo. Sigurno, ampak jaz mislim, da za tiste ljudi, ki so nasplošno izven ravnovesja in da potem grejo na šok terapijo, pri telesu ne naredijo, ne vem, kakšne dobre stimulacije. Ker pride v stres, ne? Imamo že tako, ker povzročamo še več stresa. Druga stvar pa je, če zdravo živimo, takrat pa seveda en dan posta samo dobrodošel. Super. Najlepša hvala, Minka, za vse informacije. Hvala lepa, lepo se imejte. Lepo se imej. Takole, evo, Minka je povedala, če ste že trenutno v nekem zdravem jedilniku, se pravi, da bi lahko rekli, da se zdravo prehranjujete, potem kar lepo, kakšen dan, torej, da samo z vodo in s čaj, da malce prepucate, ščistite telo, sploh pred novim letom. Sicer pa, če bi se radi zdravo prehranjevali, pa še niste mogoče tam, nič za to, sej počas pa z ljubeznijo, veste, nič ni iz danes na juter, potem pa torej več mineralov, pa kar lepo počasi in pa z ljubeznijo.